Danes v novicah med drugim Mednarodna poletna šola Univerze v Novem mestu, Moja dežela, lepa in gostoljubna, Srednjeveški dan na gradu Reichenburg. Lep pozdrav! Začenjamo v dolenjski prestolnici. Fakulteta za ekonomijo in informatiko Univerze v Novem mestu že tradicionalno organizira mednarodno poletno šolo z naslovom Poslovne priložnosti v lokalnem okolju. Poletna šola, na katero prihajajo študenti iz Novomeške fakultete in iz njihovih partnerskih institucij, jim omogoča, da spoznajo tuje kulture, navade in študijske procese na tujih fakultetah. Zavedamo se namreč, da študenti poleg vsebin, ki jih poslušajo tekom pedagoškega procesa, potrebujejo tudi mednarodno izkušnjo. Današnji gospodarski subjekti so namreč močno vpeti na različne trge in to vrstne kompetence študenti potrebujejo. Za to poletno šolo sem se odločila v bistvu zaradi tega, da spoznam čim več novih ljudi in da tudi razširim svoje znanje tujih jezikov, poleg tega pa tudi, da malo bolj delam na svoji podjetnosti in se malo več naučim v tej smeri. Mogu reći da je iskustvo koje smo imali prošle godine, kao i ovo veoma bitno i veoma značajno za nas, zahvalni smo što možemo da učestvujemo u ovakvom jednom projektu. Na letošnji poletni šoli sodeluje 31 študentov iz Slovenije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Srbije. Študenti v mednarodno mešanih skupinah oblikujejo ideje in podjetja, ki jih lahko postavijo v katerokoli državo, iz katere prihajajo. Mi smo se odločili, da radimo hotel za kućne ljubimce, s obzirom da sve veći porast broja kućnih ljubimaca u svetu, a ljudi su danas prezauzeti da ih sami u potpunosti čuvaju, tako da u nadi da ćemo olakšati i povećati fleksibilnost i mobilnost vlasnika kućnih ljubimaca, mi smo se odlučili baš za ovaj projekat. Naša poslovna ideja je bila u bistvu aplikacija za spoznavanje ljudi. Naša aplikacija naj bi bila drugačna v temu, da bi na njej lahko sodelovali, v bistvu si jo naložili samo državljani Republike Slovenije. To je kafić gdje je pored običnih usluga kafića imate i kompjutere gdje možete igrati individualno, u društvo i tako dalje. To mladi sve više vremena provode sa svojim računarima, ne druže se sa svojim prijateljima, eventualno su na vezi online sa njima, a na ovaj način želimo malo da ih izvučemo iz kuće, da ih ponovo socijalizujemo i da shvate koliko je bitno uživo kontakt. Odzivi študentov na poletno šolo so zelo pozitivni. Zlasti tujci so navdušeni nad lepotami in urejenostjo Slovenije ter nad samim izobraževalnim sistemom. In ko smo ravno pri turistih, v Turistični zvezi Slovenije spodbujajo urejenost lokalnega okolja in gostoljubnost do obiskovalcev tudi z državno akcijo Moja dežela, lepa in gostoljubna. To letos izvajajo že 32. leto zapored, z njeno pomočjo vnovič odkrivajo najlepše slovenske skrite bisere in vsak teden postrežejo z novim namigom za izlet po meri domačinov. Strokovna komisija natečaja prebrska vsak kotiček Slovenije, da bi gostom omogočila nepozabno doživetje. Je ob ocenjevanju dolenjskih toplic v kategoriji zdraviliški kraj poudarila Andreja Vesev. Naš moto in cilj te kampanje je, da spodbujamo tekmovalce, destinacije k urejenosti, gostoljubnosti in pa morda tudi k razvoju turizma na tisti točki. Dolenjske toplice so se že potegovale za najlepši zdraviliški kraj, a vselej so še možnosti za izboljšave. Turizmu v občini namenjajo velik poudarek, ne nazadnje je ta glavna gospodarska panoga. Eno je sigurno, da poskušamo že kot občina sodelovati z vsemi deležniki, torej na eni strani tukaj pač naše terme, prvi sosed in največji tisti, ki največ turizma pripeljejo, potem sobodajalci in ponudniki drugih storitev, tako da se vse usedamo za mizo, vse pogovarjamo, sodelujemo po različnih projektih. Iščejo pa tudi priložnosti za nove turistične ponudnike in produkte. Med slednjimi sta nedavno zaživela vinska pot med zidanicami na Velikem Riglju in topliški piškot. Letos pa načrtujejo še dva nova.
torej turistično jahanje in pa vožnja downhill s kolesi, upam, da sem se pravilno izrazila, torej uredili bomo pač te poti v sodelovanju pač tega prijavitelja. Delajo pa tudi na izboljšanju turistične infrastrukture, dodaja. Ta je sicer pomemben dejavnik pri ocenjevanju v sklopu akcije Moja dežela lepa in gostoljubna. Kriteriji so zahtevni, mi si želimo čim več kriterijem zadostiti. Je pa to eden izmed ocenjevanj, poleg pridobivanja certifikata Green Destination, katerega smo se pa tudi v letošnjem letu lotili. Kraji in občine sicer poleg prvotnih kategorij odslej tekmujejo še z najlepšimi izletniškimi točkami. Kih pa mi seveda vse, kar je tudi posebnega, dobrega, potem prenesemo v našo digitalno aplikacijo, kar je pa naš novi turistični produkt, ki se imenuje Moj izlet. Vedno znova ugotavljajo tako veselova, da se urejenost in turistična ponudba okolja izboljšujeta. S tekmovanjem želijo spodbujati trajnostni razvoj turizma ter izpostavljati Slovenijo kot zeleno, aktivno in zdravo destinacijo. Mi pa se selimo v Posavje. Kulturni dom Krško z enoto Grad Reichenburg je bil v sodelovanju s tamkajšnjim turističnim in kulturnim društvom že drugo leto zapored organizator, sicer že 9. srednjeveškega dneva na gradu Reichenburg. Številni obiskovalci so imeli tudi letos kaj videti. Predstavlja se nekje 15 izvajalcev in razstavljavcev, delavničarjev, so iz različnih koncev Slovenije. Vsi so povezani s srednjeveškimi obrtmi, delavnicami in to skušajo približati tudi obiskovalcem. Program je iz leta v leto bolj pester. Vsako leto se trudimo nekako uvesti kakšno novost, tako da letos smo na novo uvedli knjigoveško delavnico, potem peka kruhkov iz enozrnice, iz nekega pražita, se pravi moke, ki je drugačna, kot jo mi danes poznamo. Potem recimo verjetno bo zelo zanimiva predstavitev bolnišnične opreme tistega časa. Velik interes skozi leta izkazujejo tudi obiskovalci. Mi smo v bistvu zelo blizu doma, smo v Brestančani, prebivalci lokalni, ampak vsako leto skoraj pridemo, nam je všeč, otrokom je všeč in seveda je treba vsako leto nov meč narediti, tako da sin je vztrajal, da gre po nov meč. Zgovoren podatek o priljubljenosti srednjeveškega dne je tudi, da ga ne ustavi niti slabo vreme. Lani smo imeli na take vremenske težave in smo bili vsi v dvomih, kako bo, ampak se je potem kar zjasnilo, tako da iz vseh strani so obiskovalci drli. Je dan, ki pritegne vsako leto veliko ljudi, upamo tudi letos na to. Tako kot ste rekli, po koroni smo nasplošno opazili v naših muzejskih enotah nasplošno povečen obisk, ja, na dogodkih pa zgleda, da so bili ljudje res željni. To je hvale vredno, da se ljudje res odločijo in pridejo pogledati. S tem je to ena nagrada za naš trud in pa za trud vseh, ki so pripravi tega in vseh nastopajočih in razstavljenkov. Vidim, da tudi mlajše zelo zanima, seveda delavnice so za otroke in mora biti zanimivo, da jih pritegnemo. Srednjeveški plesavci turističnega društva Brestanica so stalnica dogodkov na gradu Reichenburg. Več ali manj smo vsako leto tu prisotni, zadnjih, ne vem, po rekonstrukciji gradu, skozi vsako leto zdaj sodelovanje z gradom, prej smo pač v lastni režiji delali to. Ne. Posebni pa so tudi plesi, ki jih plešejo. S tem plesom res niso vsakodnevni, popestrimo pri dogodke in pa prireditve. Se vključuje novi člani, čeprav smo zdaj že kar nekako utečeni ekipa, tak kak smo. Veliko pa si lahko obiskovalci obetajo tudi od prihodnjega, že 10. srednjeveškega dneva prihodnje leto. V Novomeški galeriji Kocka si lahko ogledamo, kako izgleda sodobna umetnost skozi oči mladih ustvarjalcev, saj se predstavlja 5 študent kot delka za likovno pedagogiko na pedagoški fakulteti Univerze v Ljubljani. Odlika študija je enakovredno raziskovanje vseh izraznih zvrsti, tako kiparstva, slikarstva, grafike in risbe, zato izbor del predstavlja vse te izrazne medije. Gre za dela, ki so nastala v študijskem letu 2022-2023. Kljub temu, da je vsako od njih zgodba zase, imajo tudi nekaj skupnega. Obstajamo, živimo v istem času, v nekem istem okolju, smo pod vplivom
določenih dejavnikov in ker je vsak posameznik drugačen, ti dejavniki na vsakega posameznika drugače vplivajo in tudi to se kaže v naših delih. Kažemo ta dela, ne, za katera bi rekel, recimo, da je tako en moj pedagoški kredo, ne, da rečem zelo rad v nižjih letnikih, ne, da ves ta študij bo dolgo potovanje, ampak na tem potovanju se bo dosti krat zgubili, eni se bojo pa zelo našli. Ne. Želja slehernega mladega in še neuveljavljenega umetnika je, da se čim pogosteje predstavi publiki. Glejte, to je ena od dobrih priložnosti. Ne. To sodelovanje je pozitivno v tem smislu prostor, kot vidimo, ne, jaz vam v spominu tudi malo daljši časovni razpon, vidim, da zelo dobro napreduje. Odločili smo se, da bomo v poletnih mesecih oziroma v mesecu v avgustu vsako leto odprli galerijo za študente ali pa umetnike, ki so v svojih začetkih, da jih na ta način podpremo, ker ponavadi mladi rabijo razstave in jih je fajn ob bok dajati tistim, ki jih imamo pa skozi leto, ki imajo pa mogoče že 300 razstav za seboj. Naslov razstave LP23 ni naključen. Nekoč je bila takšna oznaka za likovni pouk v naših osnovnošolskih urnikih. Danes, ko smo spet pred izzivom prenove šolskih programov, pa je pomembno ozavestiti, kako ključna je svoboda v ustvarjanju. Odkritje lastnega jezika, ne? Nekaj, kar ti bo za vse življenje ostalo tudi. Če mogoče 10 let potem ne boš naredil ničesar, boš pa vendarle imel izkušnjo te, kako bi rekli, kreativne iskre. Razstava bo v galeriji Kocka na ogled do 14. septembra. V sklopu mednarodnih poletnih kulturnih prireditev Pridi zvečer na grad pa so na Metliškem gradu pred kratkim predstavili novo knjigo Janeza Pezdirca. Nitke preteklosti je zgodba o nekdanji Metliški Novoteksovi predilnici. Janez Pezdirec iz Slamne vasi je ljudski godec, zbiralec ter zapisovalec starih ljudskih napevov in običajev, snema filme ter tudi piše knjige. Nitke preteklosti je že njegova tretja. Opisuje metliško predilnico, katera je bila obrat novomeškega Novoteksa. In v letošnjem letu obeležujemo 20-letnico zaprtja obrata v Metliki. In prišlo mi je že leta nazaj do ideje, da bi se ta zgodovina malo zapisala. Glavni vir so bili nekdani zaposleni, v knjigi pa je zapisana zgodovina celotne proizvodnje metliškega obrata, opremljena je tudi slikami. Opisano je celotna zgodba proizvodnje, tehnološki postopek izdelave preje. Namreč v Metliki je bila predilnica in opisani so vsi stroji, vsa delovna mesta, kaj se je delalo, zakaj in kako. Pripravili so še priložnostno razstavo in srečanje nekdanjih zaposlenih, zaigrala je tudi skupina Citrark. Letos na Grajskem dvorišču že 31. leto pripravljajo prireditve Pridi zvečer na grad. In letošnje poletje, kot vemo, je bilo, kar se vremena tiče, kar muhasto. Kljub temu smo zadovoljni z obiskom. En koncert mestne godbe nam je odpadel zaradi slabega vremena in dvakrat smo se selili v zaprte prostore. Dogodkov pa še ni konec, ta teden so kar trije. In pa v petek na ta koncert skupine Etno Mač še posebej vabim, ker bo imel humanitarno noto in sicer bomo ves izkupiček in prostovoljne prispevke od vstopnine, torej namenili ljudem, ki so utrpeli škodo v poplavah. Letošnje dogodke bodo zaključili 30. avgusta s tretjo predstavo Lutkovnega gledališča Ljubljana. Na to pa bo že čas za novo šolsko leto. Še 9 dni poletnih počitnic je ostalo. Izkoristite jih vsi. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!